Spoštovani duhovni sobratje, častite sestre in vse drago navzoče Božje ljudstvo. Prav danes, teden dni nazaj, smo obhajali velikonočno vigilijo. Takrat je bilo rečeno za velikonočno vigilijo, da je ta noč posvečena bedenju, bedenju za našega Gospoda, da naj bi vsi verniki na velikonočno vigilijo imeli prežgane svetilke v rokah in naj bi pričakovali Gospoda, ko se vrne in nas najde čuječe, da nas povabi na, za svojo mizo. Torej, ta noč je posvečena za Gospoda. Pa tudi lahko rečemo v nekem smislu, da je tudi ta noč posvečena za Gospoda. Kakor smo se na velikonočno vigilijo veselili novokrščencev odraslih, škofje so takrat krstili odrasle. V Mariboru je to naredil apostolski administrator celjski škof Stanislav. Takrat smo se torej veselili, da je cerkev dobila nove člane, prerojene v krstu. Tudi danes se lahko veselimo, da dobimo dva nova uradno razglašena svetnika, papeža. Da bomo to bolje razumeli, imejmo pred očmi francoskega misleca, ki takole pravi: pravzaprav je samo ena žalost na svetu in ta žalost je, da nismo svetniki. Svetost. Potrebna je svetost, brez katere nihče ne bo videl Gospoda. Upam, da smo danes vsi prvi stopni svetosti, se pravi, v posvečujoči milosti Božji. Poglejte, papež Janez drugi, blaženi papež Janez II, je bil razglašen za blaženega 1. maja 2011. Bilo je to na velikonočno, drugo velikonočno nedeljo, na nedeljo Božjega usmiljanja. Hkrati seveda je bil takrat tudi praznik svetega Jožefa, 1. maj 2011. Njegov posredni predhodnik, papež Janez 23., pa je bil razglašen za blaženega 3. septembra 2000 na angelsko nedeljo. 2. september, angelska nedelja. In če se ne motim, kaj je bilo krstno ime tega papeža? Angelo, torej angelska nedelja, Angelo Roncalli. Postopek za kanonizacijo Janeza Pavla II. Je bil končan v rekordnem času, 8 let. Molitev množice
ob njegovem pogrebu je pravzaprav že takrat ga razglasila, narekovajo, za svetnika. Ko so vzklikali Sancto Subito, Santo Subito, takoj svetnik. To je bilo na trgu svetega Petra. Lahko smo videli, kako so bili njegovi zemeljski ostanki v leseni preprosti krsti. In nad krsto pa je bilo sveto pismo in vetrič je obračal liste svetega pisma, kakor jih je pokojni Janez Pavel II. Toliko krat listal in molil, prosi, sveto pismo bral. Poglejte, papež Frančišek je že na svojem pastoralnem obisku v Rio de Janeiro napovedal, da ima veliko veselja, da bo oba papeža razglasil za svetnika prav na belo nedeljo, na nedeljo Božjega usmiljenja. Pravi, oba sta bila velika moža. V Janezu 23. so rekli, da dobi v zgodovini priimek dobri, dobri. Za Janeza Pavla II. Pa so rekli, da dobi v zgodovini dale naziv veliki. Če bo to res, da bodo rekli dobri Janez 23. In veliki Janez pa v drugi, ne vemo. Eno pa je, svetnika sta. To sta bila prva svetnika takoj za svetim Pijem desetim. Torej se lahko veselimo, da imamo, če se ne motim, z nezmotno papeževo oblastjo, da sta svetnika. To bomo slišali jutri. Mati cerkev. Ni to nekaj lepega, mati cerkev. Poglejte, papež po svoji nezmotnosti, kadar govori ex katedra, reče na primer tole. Če kdo ne verjame, da je bila Marija obvarovana izvirnega greha, ni več katoličan. Če kdo ne verjame, da je Marija bila z dušo in telesom vzeta v nebesa, ni več verni katoličan. Nikoli pa, nikoli v zgodovini, pa cerkev ni rekla, ta in ta je pogubljen. Ni rekla tega ne za Kajna, ne za nesrečnega Juda Iškariote, za nobenega ne. Kako je dobra mati cerkev. Janez Pavel II. Je že kot krakovski kardinal nastopal na drugem vatikanskem cerkvenem zboru od leta 62 do 65. Torej tri leta. In prav četrto poglavje pastoralne konstitucije v cerkvi v sedanjem svetu je v veliki meri prav njegovo delo. Delo krakovskega kardinala Vojtile Karola. V šestih členih
govori o vlogi cerkve v sedanjem svetu. Osnutek je torej pripravil krakovski kardinal Vojtila, takole pravi: odnos med naravo in milostjo, odnos med stvarjenjem in odrešenjem, med profano in odrešensko zgodovino, se nam osveti v pogledu na Kristusa kot točko, v katero se stekajo vsa hrepenenja zgodovine in kulture. Ponavljam misel kardinala Vojtile. Kristus je točka, v katero se stekajo vsa hrepenenja zgodovine in kulture. On je alfa in omega. Vsemu je Kristus središče in njegovo srce je hrepenenje vseh ljudstev, vseh narodov, večnih višav. Kristus, hrepenenje večnih višav. To imamo v litanijah srca Jezusovega. Kdo je to povedal? Očak Jakob, ki je bil na smrtni postelji, je o Jožefu takole pripovedoval, prerokoval: blagoslovi tvojega očeta so potrjeni z blagoslovi njegovih očetov, dokler ne pride hrepenenje večnih višav. Kristus. In kdo je pa povedal, da je Kristus pravzaprav točka, omega, kateremu vse gre? To je pa nekako morda povzel Karol Vojtila po jezuitu Teilhardu de Chardinu, ko pravi: Kristus je točka, v kateremu vse gre, omega, alfa in omega. Papež Janez Pavel II. Je bil prvi papež, ki je obiskal v Rimu judovsko sinagogo. On je molil z Judi, prvi papež, ki je molil z Judi, tudi v sinagogi, v sveti deželi, in je Jude imenoval naše starejše brate. Janez Pavel II. Je prvi papež, ki je obiskal mošejo v Damasku leta 2001. On je prvi, ki je začel govoriti o muslimanih, imenoval jih je naše brate v Abrahamu. Vse kristjane, jude, muslimane, vsa velika verstva je povabil na prvo medversko srečanje za mir v Asiziju. Ko so mu mnogi to zamerili, se je skliceval prav na pastoralno konstitucijo cerkvi, drugega vatikanskega zbora, Gaudium et Spes, ki takole pravi: pristen dialog vsebuje najprej začrtanje skupnega temelja, medversko srečanje, začrtati skupni temelj, in to je Bog. Torej, prvo je začrtanje skupnega temelja, na to pa pripravljenost, da drug drugega poslušamo, da se od drug drugega učimo. In v zadju vsega tega pa je podoba dobrega pastirja, papeža kot namestnika Jezusa Kristusa, ki hodi za ovco, ki se je napotila, čeprav je zašla. Veste, ko so mnogi teologi začeli govoriti, da
papež ni Kristusov namestnik. Te pa upam, da je že Božji služabnik. Profesor Strle je pa povedal za Božjo voljo. Če so pa starši Božji namestniki, ali je potem greh, če pravimo, da so papeži namestniki Jezusa Kristusa na zemlji. V okrožnici Dives in Misericordia, bogat v usmiljanju, piše papež Janez Pavel II. Takole: če bi današnji svet za svoje grehe zaslužil drugi vesoljni potop, je vendar Božje usmiljanje večje. Odkot je vzel to misel papež Janez Pavel II.? V starodavni cerkveni himni, ki se takole začenja: Jam Christus sol justicije. Imamo jih brevirju in se glasi takole: o Bog, o Bog, daj, da spokorimo vse, saj malo, in odpusti greh, saj večji si v usmiljanju, kot grehi vsega so sveta. Stara himna, mora biti iz 10. stoletja. Torej, če bi zaslužili mi vsi drugi potop vesolnije, Božje usmiljanje večje. Pa še nekaj čisto kratkega iz mojega osebnega doživetja s papežem Janezom Pavlom II. Ko smo bili Škofje na uradnem obisku ad limina, dobesedno k pragovom Vatikanske cerkve in drugih bazilik. Takrat je blagopokojni nadškof Šuštar začel papežu predstavljati škofe. Namreč nadškof Šuštar je bil prej generalni tajnik Evropske konference in imamo fotografijo, kako on kot generalni tajnik sedi poleg kardinala Vojtile. Torej, začel je predstavljati nas v škofe, pa reče najprej: to je moj pomožni škof ljubljanski. Potem: to je Metod Pirih koprski škof. Preden pa je prišel do Maribora, je pa papež naprej povedal: to pa je Monsignor Kramberger. In je ponavljal: Maribor, Maribor. Če verujemo v občestvo svetih, ali je potem sploh mogoče, da sveti papež, torej danes še blaženi papež Janez Pavel II., ne bi pri Bogu posredoval za našo ponižano mariborsko nadškofijo? Njen greh, narekovaju, ni preprosta stvar, ampak zelo zapleten primer. Družini smo lahko brali, tedniku Družina, so pisali, da je to finančni polom. Drugi so sodili bolj strogo, pa so rekli: finančni škandal. Bog jim oprosti, pa tudi nam. Sveti blaženi Janez Pavel II. Pa najprej Bogu izprosi, da se bo uresničilo geslo,
kardinala Lasla Lekaja, madžarskega kardinala. On je bil sošolec dr. Maximiliana Krambergija v Rimu in je prišel na pogreb škofa Krambergera v Maribor. Njegovo geslo je bilo tole: Succisa verestit. Succisa verestis. Verestit se pravi posekana, na novo poganja brstje. Če je mariborska nadškofija podsekana, že poganja brstje. Blaženi Janez Pavel II. Bo to izprosil, saj je bil dvakrat v stolnici mariborski in je molil pred ostanki sedaj že blaženega škofa Slomška. Slišali smo današnji evangeljski odlomek. Znan vam je, vendar ga kljub temu v kratkih treh točkah obnovimo. Prva točka, Tomaž dvomi. Druga točka, Tomaž postavlja pogoje, pod katerim bi bil pripravljen verovati. In tretja točka, Tomaž vidi in veruje. Dostikrat delamo krivico apostolu Tomažu, da mu rečemo neverni Tomaž. Prav danes, Markov evangelij, sklep, kaj smo slišali danes, se spomnimo zjutraj pri maši. Marija Magdalena pravi apostolom, Jezusa od mrtvih vstalem sem videla, niso verovali. Dva učenca rečeta, na poti sva srečala od mrtvih stalega in ga spoznala polomljeno kruha. Niso verovali. Jezus pride k enajsterim, k mizi, pa graja njihovo nevernost. Niso verovali. Trikrat je v današnjem evangeljskem odlomku rečeno, niso verovali. Torej, ni bil samo Tomaž neveren. In poglejte, prav to dvom, da niso verovali, prav to je za nas dokaz, da apostoli niso bili lahkoverni, da bi takoj verjeli, kar je ta in ta ženska rekla. Ampak so se obrnili na stvarnost. Ko so ga dotipali, ko so z njim jedli. Ampak Tomaž je pa šel malo dalje, da se je drznil postaviti pogoje, pod katerim bi bil pripravljen verovati. In Jezus se ga je usmilil. Zato je to nedelja usmiljenja. Ne toliko, recimo, privatno razodetje Pavstine Kobalske, ampak Jezus se ga je usmilil in dobesedno izpolnil njegove pogoje. Položi svoj prst v moje roke, noge, svojo dlan v mojo stran in ne bodi neveren, ampak veren. In prva, najkrajša veroizpoved apostola Tomaža, moj Gospod in moj Bog. Videl je človeka, priznal pa je Boga. Amen.